Tako so se veselili pusta v novomeškem vrtcu 5&5, kjer so vsaki enoti pripravili veselo rajanje in revijo mask. Zakaj pa ravno Miška pa Pika Polona? Zato, ker nam je všeč. Kaj pa danes je vama tudi všeč tukaj v vrtcu? Ja. Kaj je vama najbolj všeč? Da plešemo. Super, da rajate, ne? Meni bo všeč, ker sem v kostumu. Ti si pa kuhar. Si se sam spomnil te maske? Mamica. A je mamica tudi sešila tole? Ne, ste kupili? Uživale so tako maškare kot vzgojiteljice. Tudi sami naredimo maske, saj so razstavljene po vrtcu. Drugač pa tudi doma veliko naredijo sami, ne? Če se mi zdi, če dalje več teh samih, ko naredijo maske, zašijajo. V vrčevski kuhinji pa vselej poskrbijo za sladko pustno dobroto. Naš običaj je, da pečemo v naši domači kuhinji prav domače krofe. Iz domačih sestavin, domače kuharice, doma zmesene krofe in seveda izpečemo okrog 1500. Pust je praznik za vse, pravi, običaj, ki slavi začetek pomladi, čemer vselej posvetijo veliko pozornosti. Ponavadi se maškare odpravijo tudi v različne ustanove, čemer so se letos odpovedali zaradi povečanih viroz. So se pa sprehodili po mestu.